Tokrat sledi intervju s Sandro Čolnik, direktorico podjetja Morje možnosti d.o.o. Z njo smo se dobili v torek 23. januarja v Ljubljani. Poglejmo, kaj je povedala. Dragi gledalci, lepo pozdrav tokrat iz Ljubljane. Meni prečudoviti pisarni Morje možnosti se imenuje tale podjetje, firma. Zakaj pravzaprav gre? Gre za križarjenje po vseh oceanih sveta. Je tako? Tako je tako. Mi smo agencija specializirana za pomorski turizem. Ukvarjamo se s križarjenji, kot tudi z najemom raznih jaht, manjših plovil, jadrnic in tako naprej. V sklopu Morja možnosti je tudi se zasledil na internetu b2b.com. Kaj pravzaprav pomeni to? Tako, križarjenje oziroma križarjenje minus b2b.com je naša spletna stran. B2B pa stoji v bistvu zato, da smo mi en zastopnik za ta ladjarja, za slovenski trg, se pravi business to business je bil tisto originalni naš plan, ampak se poleg tega, da se ogromno agencij obrača na nas za rezerviranje križarjen, tudi ogromno direktnih potnikov, direktnih gostov, tako da zdaj nekako to postala širša zgodba in se bolj kot Morje možnosti nekako pojavljamo na trgu. To je pa pač spletna stran. Aha, se pravi, veliko zanimanje je, ki je več pri samih slovenskih državljanih ali tudi tujcih? Tako, mi v glavnem za Slovence to organiziramo. Poleg tega, da lahko v bistvu pri nas se rezervira katerokoli križarjenje. Imamo več kot 25 ladjarjev po celem svetu, se pravi čez celo leto. Organiziramo pa tudi skupinske odhode, kar pomeni, da imamo slovenskega vodnika, da je organizirano vse iz odhodnih mest Ljubljana, Maribor, recimo s prevozom vred. To programa Gor na ladji, ki vključuje vse v slovenščini. Včasih imamo tudi razne izvajalce gor, pevce, druge artiste, stand-up in tako naprej. In potem organiziramo to kot nek paket, zato da je lažje za ljudi in seveda bolj zabavno je, če si v družbi. Odlično. Kaj pa se v bistvu vi lahko razlikujete, kaj bi izpostavili med vami in drugimi ponudniki križarjen? Je ravno to, da imate odličen program z tako znanimi osebnostmi. Zakaj smo mi posebni? Jaz bom rekla tako, da se razlikujemo mogoče od nekaterih ostalih ponudnikov križarjen po tem, da dejansko smo vsa ta križarjenja doživeli. Jaz sem začela tako, da sem 10 let najprej delala na ladji in to je na moja velika ljubezen. In ko sem se vrnila v Slovenijo, nekako sem hotela nadaljevati s tem in tako se je začela ta zgodba tudi Morja možnosti, da smo res z veseljem to delamo. Res imamo radi ladje, v vsaki priložnosti se tako jaz kot tudi kolegi, ki tukaj delajo, odpravimo na kakšno križarjenje ali pa vse na ogled ladje, tako da mislim, da je to naša velika prednost. Pa še eno vprašanje imam, zakaj pravzaprav bi en si izbral križarjenje, namesto tega, da bi rekel, grem na pohod, grem z avionom na konc sveta, kaj je to, kaj ga pritegne? Zakaj na ladjo, mislite? Zato, ker ladja je v bistvu en tak odličen koncept, ena kombinacija vsega tega. Ti si pravzaprav na potovanju, ampak istočasno si tudi na dopustu. In sam si lahko oblikuješ, koliko bo to dinamično, koliko boš počival, koliko boš doživel. Se pravi, v bistvu si v hotelu, ki se premika, vsak dan si drugje, en dan se zbudiš v Barceloni, drug dan v Rimu, tretji dan v Marseju, ali pa morda na Karibih, vsak dan na drugem karibskem otočku. Vmes imaš vso hrano, imaš vso zabavo zraven, lepo si naspan in zjutraj, ko se zbudiš, si na novi destinaciji pripravljen za raziskovanje. Se pravi, ni nobenega tega pakiranja vmes, avtobusov, avionov, vsega tega, da greš ti na novo pot, ampak v bistvu lepo uživaš, filingiraš po domače. In ko prideš, rečemo, na neko destinacijo, rečemo na Karibe, ima potem sama križarjenje že pač po morju, kaj pa potem, ko prideš na nek cilj, imaš možnost, da si ogledaš mesto, imaš to vodenje kot turistične vodiče? Ja, absolutno. Kadar so skupinski odhodi, imamo to vse v slovenščini, se pravi, že vnaprej dobijo vse te podatke, se lahko prijavijo na izlete. Kadar pa se križari individualno, se pravi, izbereš pač katerokoli križarjenje, ima pa to ladjar vse organiziran in sicer v glavnih svetovnih jezikih, to je tudi
do 10 jezikov, recimo različnih, in potem se to vodi organizirano. Lahko pa greš tudi sam. A ne? Se pravi, ko ladja pristane, imaš ti prosto, da greš po mestu. Po večini ladje pristanejo v samih centrih, a ne? Tako da imaš ali 5 minut s taksijem ali tudi peš. A ne? In opcije ogromno, ne? Lahko si res narediš eno dogodivščino iz tega, lahko pa sam se sprehodiš in raziskuješ. Odlično. Kaj ne rečem, z nami je bila direktorica Sandra Čolnik, Morje možnosti. Jaz lahko samo še to dodam, vse tisti, ki vas zanima križarjenje, poglejte si na spletu Morje možnosti. Mogoče še Sandra sama pove, kje se vas da najdeti, kje se vas da v bistvu pogooglati. Tako je, mi smo glavno spletna agencija, tako da www.križarjenja-bdvb.com. Prihaja ena fantastična sezona, tukaj po Sredozemlju, ogromno programov, potem Karibi, Dubaj, imamo tudi rečna križarjenja, zdaj se pravi, se lahko križar iz Pariza, iz Dunaja, iz Amsterdama, tako da ponudba je ogromna, lepo gledajte in se nam pridružite. Evo, toliko od morja možnosti, pogooglajte in srečno pot!